Dobro jutro, Ivi. Evo, danes je pa nas malo več, veste? Ja, kako ste spala? Dobar. Gospe Ivici, prihajam dve leti pa pol. Nekje dve leti pa pol. Ko je padla, pa je potem obležala. Mislim, no, ni čisto obležala. Povejte, grete malo po konc. In čas je še tako, da smo kaj pohodili, zdaj pa se je malo, mnogo leta sem malo poslabšali, pa smo bolj na postelji. Gremo sicer na voziček, tako da pojete za mizo, ne? Pa nazaj, pa se že paše uležati, ne? Če je kakaj zjutraj v službo, me odpelje, koga je službe, me pa odpelje domov. Tako da mislim, da moja odločitev bila zelo pametna, ker tule je res solidno varstvo, tako da smo stalno pod nadzorom, tudi ko gremo ven. No in tudi vse, kar sicer nisem nič razmišljal, takrat kako, kaj bo tukaj in kaj bom dobil. Sem pa presenečen nad redom in ureditvijo, tako da je bila moja odločitev pametna. Danes grem k onkolisti v Brežice, ker me od otrok naveden ne more pelati, ker so v službi. In sem klicala na sopotnika in so mi prijazno odgovorile, da bodo zrihtale, da me bojo peljali. In res se vsako jutro v 7:30 dobimo na vseh 13-14 lokacijah Krške občine, oziroma 200 v Kostanjevici, ena preko Pin na Otoku. In začnemo seveda s pozdravom, potem pa s tekom, da se malo grejemo, potem pa nadaljujemo in razgibamo celo telo. Fajn mi je to, ko vedno kaj novega zveš, nove načine. Pa lušno podruženje je. Jaz sem po penzionu začela delati, ko sem to želela celo življenje delati, pa nisem nikoli imela časa.